Pravzaprav od začetka COVID-a se mi vsi skupaj v Sloveniji soočamo z dejstvom, da zaradi spremenjenega načina vabljenja na krvodajalske akcije, zaradi omejene možnosti delanja teh aktivnosti v šolah, na fakultetah, so zaloge nizke. To so že vse skozi. Konstantno je tudi dejstvo, da po poletju je to stanje v Sloveniji še toliko slabše. Zato smo mi zelo hvaležni, da pride ta akcija v začetku septembra, Vijolična kri, okrogel 10. jubilej. To vemo vsi skupaj, da v teh 10 letih se je ogromno krvi zbralo, to se pravi, se je ogromno ljudi odzvalo za tem svojo prostovoljsko gesto, ker te zaloge nam pomagajo popraviti situacijo. Popraviti situacijo ne najmanj Rdečemu križu, ampak vsem nam v Sloveniji, ker zdravstvena stroka oziroma medicina za zdravljenje potrebuje to kri. Pravzaprav vsak od nas se lahko že čez nekaj trenutkov zgodi, da se zgodi nesreča in da bo to kri morda tudi potreboval. Pričakujemo, da bo tudi letošnja akcija rekordna, kot je bila lanska, da bomo zbrali na tej akciji 300 doz krvi. Ja, jaz sem bila že nekaj čez 9. na stolu. Sicer sem se odločila, kateri dan naj grem, ampak ne vem, mene nekako že od 7 zjutraj to umikalo, ker je 5 do 7 že en fant tukaj bil, pa te vleče, ne? In tako da sem vesela, ja, da sem brez hudih pretresov. Samo ljudje sprejmejo, ljudem, ki radi darujejo, sprejmejo recimo temu omejitve. No. Nič tak, razen teh mask in razdalj, super gre tekoče, gre, malo je prostorsko drugače. Ljudje pa so zelo zadovoljni, srečni, tako kot vsako leto. Mislim, da kaj je skupni imenovalec vseh 10 let, je ta sreča ljudi, ko darujejo kri. No. Jaz sem zdaj v bistvu že 9. daroval, 10-krat ni šlo zaradi tega, ker me enkrat pač ni bilo, sem bil odsoten, bil na dopustu. Pač rad pomagam človeku, ker sem tudi sam že rabil, tudi kri. In pač zaradi tega se udeležujem vsako leto tukaj v Ljudskem vrtu, pa tudi drugače na vsake 3 mesece. Sam ta sistem, da se pač naročiš naprej, se mi zdi dosti bolj ugoden za nas, ker je dosti manj čakanja kot pa drugače predtem. Ko to prišel, je bila gužva, si čakal tudi po 3 ure, če je bilo treba, ampak dobro, bomo preživeli. V bistvu krvodajalka sem že večkrat, večinoma se odzovem na NK Maribor, ko nas pozove, da damo kri, v bistvu pa tudi delam v tem poklicu, tako da vem, da vsak dan se šteje. Že kar krvodajalka nekaj let, mislim, da to je nekaj dobrega, ne vemo, kdaj bomo to rabili, tako da, ja. Danes je težko najti nekoga, ki bi tu kri daroval prvič, ne? Vi tudi niste verjetno med njimi? Ne, nisem. Torej, kolkič že? Ja, mislim, da nekaj čez 30. Ne štejem več istočno. Tukaj na Vijolična kri za vse ljudi, tu pa drugič, na stadionu. Bo postalo tudi to tradicionalno? Bo, vsekakor. Kaj se trudimo. Če kaj drugače kot iti v bolnico, tukaj se udeležiti akcije? Ja, malo, menjaš okolje, drugačna zadeva, ja, fajn. Z ljudmi, ki se pogovarjamo, jim zelo ustreza ta način naročanja, vam verjetno tudi. Da, tudi tu smo bili od začetka malo skeptični, pa smo se bali, da se krvodajalci ne bodo tako odzivali, kako bi mi želeli. Ampak vsi smo potem pridobili pozitivne izkušnje, saj krvodajalci na ta način ne čakajo dolgo. Cilj je pa bil, da je manj krvodajalcev, potem da je ta razdalja med čakanjem bolj primerna, ne? In zato jih naročamo na minuto, seveda odvisno koliko odzemnih miz imamo, toliko krvodajalcev naročimo na 15 minut. Kako vi to komentirate, da v teh časih pač, da ljudje pravijo, da ne želijo cepljenih, da darujejo krvi? Proti koroni govoriva seveda. Da. V teh časih sem tudi jaz malo žalostna, ker tudi mi dobivamo negativne kritike strani javnosti. Jaz verjamem svetovnim znanstvenikom, ki delajo na tem področju in nimamo kaj, moramo jih upoštevati in trenutno, če je najboljša preventiva cepljenje, bo treba to upoštevati. Ko bo pa obstajalo zdravilo, bomo pa uporabljali zdravilo. V krvodajalstvu pri zdravljenju krvi ne ločimo krvi cepljenih in necepljenih, nikjer na svetu, ne v Evropi in to v Sloveniji ne ločimo. Če govorimo za naš bazen, 15-letna analiza kaže, da se je prepolovil. To se pravi, število krvodajalcev, ki sodelujejo in redno darujejo kri, se je prepolovilo. To so velike številke, težki zalogaji, ki so pred nami. In ravno v tej luči mi vsi skupaj spodbujamo ravno aktivno populacijo. Odzivajte se, hkrati pa seveda tudi delodajalce vabimo k temu
da se pridružijo tej aktivnosti, podobno kot se je nogometni klub Maribor odzval in organiziral to lepo akcijo. Tako vabimo tudi delodajalce, velike kolektive, druge družbeno odgovorne organizacije in posameznike, da se priključijo k krvodajalstvu. Od tega pravzaprav smo vsi odvisni. Zdaj, naš bazen je seveda zelo občutljiv, tudi zaradi tega, ker ogromno naših someščanov, ljudi, ki živijo tukaj v naših koncih, dela v Avstriji, ti so za našo krvodajalsko službo, tako kot je organizirana zdaj, pravzaprav nedosegljivi. Jaz sem vesel, da že letos 10. organiziramo to akcijo. Mislim, da je nogomet ena taka stvar, ki se tiče marsikoga in da smo lahko preko nogometa tudi krvodajalce povabili na to akcijo in ta akcija Vijoličasta kri, jaz upam, da se bo še dolgo nadaljevala.